Živjo, moje ime je Tina, pozdravljeni, dobrodošli v studiu Od glave do pet. Pred časom je v moj inbox uletela prošnja za video, če bi lahko povedala kaj o odstranjevanju ličil in očiščenju kože. Ta bralka me je posebej prosila, če malo razložim za masten tip kože, jaz bom pa danes skušala kar nekako tako zajeti celotno populacijo z določenimi specifikami glede na mastno, normalno ali pa suho in občutljivo kožo. Tako, morda, verjetno boste rekli, zakaj govorimo o osnovah, pa nič za to, a ne? Čiščenje kože je pač osnova, mimo tega ne moramo iti, ne glede na to, a se ličite, a se ne ličite, kožo pač treba čistiti. Jaz včasih dam primerjavo z tistim umivalnikom, ki ga imamo v kuhni. Če bi seveda samo z vodo delali, bi mogoče umivalnik ostal čist, a ne? Pa še to ne, ker je v vodi malo vodnega kamna raztopljenega, pa se začne bolj poznati. Ampak, če pa v umivalnik zlivamo vse sorte, v njem lupimo, odcejamo makarone, kuhane, krompir in tako naprej, se pa sčasoma na umivalniku ena plast umazanije nabere, ki jo je pač treba mehansko očistiti. In nekako naša koža sicer ni umivalnik seveda, ampak tudi na naši koži se nabere vse sorte, deloma so to stvari, ki jih koža sama izloča, se pravi loj, znoj, deloma pa koža seveda, tako kot pada prah na knjižno polico, a ne, tudi na našo kožo pač padajo stvari iz ozračja in v kombinaciji s temi izločki naše kože to tvori eno tako lepo packarijo, ki jo je pač treba odstraniti, zato da je koža zdrava, lepa, da ona lahko dostopa do koristnih snovi, ki jih nanašamo na njo v obliki krem, serumov. Skratka, za kožo je treba skrbeti. Ok, se pravi, čiščenje smo rekli je osnovni korak pri negi kože, ki mu sledi potem nanos kreme, olja in tako dalje. Ampak prvi korak je čiščenje, zdaj tukaj govorim seveda o večernem čiščenju. Osebno priporočam tudi jutranje čiščenje kože, tudi ko se zbudiš, lahko opaziš, da je na koži malo mastna zjutraj, malo zapackana in preden se naličiš, si mogoče želiš to očistiti, zato da je pol koža lepo pripravljena na ličenje. Skratka, zvečer torej pa seveda očistimo kožo ličil in vsega, kar se je na njej nabralo čez dan. Zdaj, odstranjevanje ličil, leta in leta, a ne, so naše že mame in babice uporabljale samo eno stvar in to je bilo recimo čistilno mleko. Čistilno mleko ima to prednost, da je zelo fino za suho kožo ali pa za občutljivo kožo, ker kože po mleku nič ne zateguje. Običajno ga nanesemo na vatko in potem ga malo nanesemo na vatko, očistimo po celem obrazu, a ne, na vatki pa lahko preveriš, da se fajn nabere gor puder, maskara, vse in potem to spereš z vodo. Za tiste ženske, ki imate mastno kožo, vam bo morda mleko preveč težko, vam bo šlo na živce, da se ga ne da popolnoma sprati. Zato za ženske z mastno kožo mogoče bolj priporočam uporabo micelarne raztopine, ki se spet na enak način, se pravi, zliješ na vatko, očistiš celoten obraz in jo potem izmiješ dol z vodo in je koža očiščena. Zadnje čase so zelo ratale popularne tako imenovane čistilne kreme oziroma v angleščini se včasih reče cleansing balm, torej krema, ki nekako tukaj ne bi bila tista, ki hkrati in ne bi mastila kože pri čiščenju, hkrati je zelo ekološka, ker omogoča, da izpustiš to stopnjo čiščenja z vatko, torej vatka ni potrebna. In hkrati krema, čeprav jo potem speremo z vodo, ima neko tako sestavo, da kože ne čist, bi rekla, oskubi tiste njene naravne maščobe, zato je ugodna tudi za tiste z bolj občutljivo ali pa tako kožo, ki jo rado zateguje. Ne? Tako kot sem rekla, ne, te čistilne kreme so zadnje čase zelo popularne. Ene par različic najdete v naših trgovinah, recimo Afrodita ima par različic tega, potem recimo v DM-u Millerju je tega ful veliko. Imate tudi varianto Hada Labo, je tale meni zelo všeč čistilna krema, ki sem jo kupila v DM-u, ena japonska znamka. Izmed parih čistilnih krem, ki sem jih sprobala, mislim, da je ta meni skoraj najbolj všeč. Potem imate čistilna micelarna olja, zdaj ga nimam tukaj, da bi ga pokazala, ki v bistvu tudi, in vsi ti produkti delujejo pa tako, vse sem rekla, pozabiš lahko na vatkico, obraz si najprej splakneš z vodo, tudi če so ličila gor lepo voda, potem na navlažene roke naneseš malo te kreme, takole narediš in potem nežno umasiraš v obraz.
In malo del časa se morda zadržiš okrog oči, a ne, ker si želiš tudi odstraniti make-up iz oči. V tem času se ličila v tej kremi raztopijo in potem lepo z vodo vse skupaj spereš. Meni osebno so te čistilne kreme zelo, zelo všeč. Prvič zato, da mi ne čist olupijo kože vseh njenih tistih zaščitnih snovi. Drugič pa zato, ker mi je šla vatka zelo na živce, ker se mi zdi, da so zelo trpele moje trepalnice, ko sem si očesni make-up takole drgnila z vatko dol. Ne? In te kreme v bistvu tudi maskaro raztopijo, tako da, potem ko si z brisačo obrišem, če vidim, da je še malo takole pod očmi ustalo, grem morda takole z vatirano palčko še tist ostanek odstrant. Ampak skratka, trepalnice so se mi ukrepile, odkar sem nehala vatke uporabiti. Vem pa, da veliko žensk zelo obožuje za čiščenje tudi te krpice za čiščenje obraza, ki se tudi v vseh drugerijah in tako naprej kupijo. Pravite, da so vam zelo všeč, da se dobro obnesejo. Verjamem, da čistilna krpica tudi na zelo dober način v bistvu spuca kožo in hkrati tista mikrostruktura krpice omogoča, da se tudi iz teh bolj drobnih por v koži svinarija odstrani stran. No, zdaj tako. Načeloma se priporoča, da imamo za čiščenje ali en tak večnamenski produkt, kot je recimo čistilna krema. Če pa uporabljamo micelarno raztopino ali pa mleko, se zdi pa meni osebno fino slediti še z enim produktom, ki odstrani še tiste sledove ličil, ki so ostali. In recimo to so potem razno razni geli za čiščenje. Se pravi, gel poznate, gel se z vodo nanese na obraz in se ga potem spuca. Geli so zelo popularni pri ženskah z mastno kožo. Zato, ker ko se očistite z gelom ali pa z eno peno, tudi čistilne pene so zelo fina zadeva, v bistvu imate res tist občutek popolnoma očiščene kože, ki nima več ničesar gor. Ne? In to nekatere ženske, sploh tiste s problematično mastno kožo, imajo zelo rade in pogrešajo, če kar naenkrat ni tega občutka. Tako da glede tega, v bistvu, kaj imamo rade pri čiščenju, smo zelo različne. Zelo fajn so tudi takeli micelarni geli, recimo tale je od hišne znamke Miller, Cadea Vera. Torej, dva v enem je v bistvu kot neke vrste čistilni gel in odstranjevalec make-upa za oči v enem. A ne? Spet z vodo nekako se malo speni, ga umasiramo v obraz, potem tudi okrog oči pazimo, da gremo seveda pa ne v oko, ker bo peklo malo, ne? In potem speremo z vodo. Ne? In spet en tak produkt, da ne rabite posebej micelarne raztopine in gela, ampak imate recimo takole že kar dva v enem. No, zdaj kaj pa za tiste z suho kožo, ki sem jih morda zdaj malo izpustila. Za suho kožo bi jaz zelo priporočila, tako kot sem rekla, neke vrste čistilno mleko. Priporočam te čistilne kreme, ki res nič ne izsušijo, ampak tak zelo fajn občutek na obrazu pustijo. Obstajajo pa tudi čistilci, ki so recimo na oljni osnovi in je skoraj tako, kot da bi si že napol olje za obraz umasiral v obraz. Tale moja pridobitev od Kiehl's, Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil, je v bistvu zadeva, ki se meni ne obnese tako zelo za večerno odstranjevanje make-upa, ampak če bi bil make-up že odstranjen ali pa za zjutraj mogoče, ko si želiš umiti obraz, ne bi pa rad, da ti kožo zateguje, je pa zelo fajn tak, precej redek je. Res je tako, kot da bi si par pumpic oljčka, z vodo se rata malo bolj tak mlečna tekstura, ga lepo umasiraš in potem spereš in je v bistvu že ena taka fina, hranljiva predstopnja potem krem ali pa seruma recimo za zjutraj. In zraven tudi čudovito diši, a ne tako kot to njihovo olje, se pravi posevki, rožmarin in vse sorte druge zadevam, tako da v bistvu te že zjutraj malo tudi ta aromaterapija spravi v dobro voljo. No, vsake toliko časa, zdaj, če je koža problematična, zapackana, zabasana, mastna, se radi delajo črne pikice, se pravi komedončki. Potem, če se vam itak vsake toliko časa kakšna vnetna sprememba naredi in tako naprej, pa zelo priporočam tudi peeling. To peeling priporočam tudi za normalno in suho kožo, samo da mora biti dosti bolj redko narejen. Za mastno kožo pa lahko tudi vsake dva dni ali pa vsak dan. Pri peelingih imamo več opcij. Lahko se odločimo za encimski peeling, spet taj tak v prahcu, prahec si streseš na roko, potem z vodo
malo takole speniš in si ga umasiraš v obraz. Potem imate pilinge z delčki noter, se pravi, ki naredijo malo mehanskega pilinga, a ne? Kot en tak droben pesek ali pa recimo kava, a ne? Drobno mleta. No, meni osebno se pa za vsak večer zelo obnese taka čistilna ščetka, ta je čist navadna, obstajajo tudi zelo sofisticirane električne čistilne ščetke za obraz, recimo vem, da ima Philips pa vse sorte tudi drugi proizvajalci, tistega še nisem sprobala, tale je popolnoma navadna mehanska, mislim, da stane okrog 2 evra, v DM-u jo dobite. Zvečer, ko si čistim obraz s čistilno kremo, si potem še takole po celem obrazu kar temeljito bi rekla zdrgnem. Seveda z občutkom, ne tako, da bi me bolelo, ampak zdrgnem in to res odstrani vse tiste odmrle celice, nečistoče in poskrbi za to, da je koža pol zelo sijoča in da naprej tudi peeling poskrbi za to, da kar potem nanesemo po čiščenju na kožo, aj to ena dobra krema, aj to olje, aj to serum, aj to kombinacija teh stvari, da je koža sploh pripravljena te stvari absorbirati in da je te stvari sploh lahko koristijo. A ne? Tudi tako kot pete, trde pete, če si predstavite, če se nam naredi trda koža na petah. Če je trda koža na petah, ne bo nobena krema pomagala, dokler te trde kože ne odstranimo, da potem lahko krema v peto sploh prodrenja zmehča. No in podobno je tudi s kožo na obrazu. Tako, upam, da sem razjasnila kakšno dilemo, morda odprla kakšno novo debato. Hvala za ogled in se vidimo naslednjič. Lepo se imejte. Pa, pa!